Kjetil-Andre Aamodt, olimpijski zmagovalec v super veleslalomu iz Albervilla, bil je tretji potem v Lillehammerju, edini tekmovalec, ki mu je uspelo na olimpijskih igrah osvojiti več kot eno medaljo v super veleslalomu. In v odlični formi, kako je smučal na kombinacijskem smuku, četrti na specialnem smuku. No, mislim, da ob tem, da ima sedaj že olimpijsko zato, z malce sproščenosti prav gotovo ima. Mislim, da na smuku mu je edino to tudi manjkalo. Res, kot si dejal, v odlični formi na tej progi se in snegu se odlično znašel in mislim, da je tudi on prav gotovo en od favoritov za najvišje mesto. Zaostaja za Büchlom primerjeno mestnega časa, vendar pa je bistveno pred Paulo Makolo. Peti je bil na drugem super veleslalomu v Garmisch-Partenkirchen, njegov najboljši rezultat sezone. Potem je izpustil tekmi v Sankt Moricu in se pripravljal prav na olimpijski nastop. In tu se kaže v izvrstni formi. In pogledajte, koliko je narasla prednost Kjetil-Andre Aamotta. Težko je voditi natančno smuči. Aamodt je še povečal svojo prednost. Zelo. In v bistvu v smuku je izgubljal tako na specialnim smuku, kot v kombinaciji v tem delu. Tudi ta zavoj ni bil idealen, podobno kot na smuku. Nekaj prostora je tukaj pustil za drugo, medtem, ko v srednjem delu je bil pa res odličen. Kjetil-Andre Aamodt, danes prav gotovo eden izmed favoritov. Mu morda uspelo še tretjič osvojiti olimpijsko kolajno v super veleslalomu. Izjemno velika prednost toda pred Paulom Makolo, ki vsekakor ni sodil med favorite. Aamodt je srečno prišel na cilj z ogromno prednostjo. Videli bomo. Darren Rolfe, svetovni prvak, je že naslednji tekmovalec na štartu. Tekmovalec, ki je precej ostal dolžan na smuku, kjer je bil tudi Didier Cuche. Didier Cuche, trenutno drugi super veleslalomist sezone, bil je trikrat drugi in enkrat tretji. In za Eberharterem ni zaostajal mnogo. V Val d'Iseru je zaostal na primer 400 sekunde, v Garmišu 2. Če bi sodili po agresivnosti na štartu, potem je Cuche vsekakor kandidat za zlato. Tukaj mu lahko konkurira resnično samo Herman Mayer, ki pa ga ni tukaj. Sam pravi, da ko natakne super veleslalomski smuči, je povsem drug človek kot v smuku, kjer mu ne gre. Bomo videli, tudi v veleslalomu bo Didier Cuche eden izmed favoritov. Lahko to tekmo glede na znanje, konfiguracijo, postavitev lahko zmaga. To ni nobeno vprašanje. V zgornjem delu hitrejši od Kjetil-Andre Aamotta. Vprašanje je samo, kako se mu bo posrečila ta vožnja. Sedaj prvi odgovor bo dal že ta zavoj. Izjemno težak, velika hitrost. Lepo, tukaj ni nič izgubil. Lepo nadaljuje. Malce manj sproščeno se zdi kot Aamodt, vendar... Mislim, da je Didier Cuche hiter. Tako je. Še hitrejši od Kjetil-Andre Aamotta. Potem so prišle majhne težave za mesarja iz francosko-govorečega dela Švice. Vendar je nekaj, ko smo videli, nekaj razlike lahko do Aamotta pridobi oziroma naredi v spodnem delu. Ampak tudi ta zavoj je bil, mislim, da kar dober pri Didieru Cuchu, ki še vedno vodi in svojo prednost je še povečal. In v spodnem delu, tukaj nizko, nizko, povsem ponesrečeno. In konec! Neverjetno! Škoda. Didier Cuche, drugi iz Nagana, je zapravil priložnost za olimpijsko medaljo in povsem jasno je, da bomo na današnji tekmi z izjemo Aamotta. Če Aamodt osvoji medaljo, potem, če Aamodt ne osvoji medaljo, bomo dobili tri povsem nove dobitnike olimpijskih medaljev super veleslalomu. Za Švicarje so to zaenkrat res katastrofalne olimpijske igre v alpskem smučanju. V alpskem smučanju smo včeraj. Seveda snowboard, skoki, ampak alpsko smučanje, mislim, da je to bilo tudi malce površnostjo z njegove strani. Strmino je vstopil dokaj nepripravljen. Imel je lepo hitrost, lepo prednost, vendar enostavno vstopil s termino prenisko. Ima še dve priložnosti. Današnji super veleslalom, kjer je prvi favorit s tremi zmagami v tej sezoni in pa seveda tudi v veleslalomu. Stefan Eberharter gre na pot. Ta čas Didieja Cucha ni merilo, ker je Cuche prišel skozi cilj v računalnik. Računalnik pač ne more misliti, ga še vedno drži kot zmagovalca. Vse primerjave so na Didieja Cucha, tudi pri merjenih umestnega časa. Kjetil-Andre Aamodt je bil za spoznanje počasnejši. Malce nemerno smučanje zgoraj za Eberharterja, predvsej bolj kot morda na tekmah v Sankt Moricu. Seveda zdaj prvič bil tudi poražen in tisti duševni mir, ki ga je v vseh zmagah imel, je prav gotovo bil načet. Tukaj se je lepo, visoko začel. Mislim pa, da je bil tu v tem delu Aamodt izreden. Stefan Eberharter je izpadel na Super G v Naganu, vendar ima še vedno prednost in to veliko prednost pred Kjetil-Andre Aamottom. Približno 40 sekunde. V tem delu z veliko občutka, on je tudi spodnji del, je zelo tukaj nizko, vendar ni
Mislim, da bo Stefan Eberharter še vedno vodil. Razlika je 40 desetinke sekunde, natančno. 40 stotink pred... Nisko, o, težave. Nisko, težave, ja, to bo vidimo. Tesno, to bo tesno. Oni seveda ni spustil, da bi izstopil, vendar pa je v tem delu veliko izgubil. Toda, videli smo v tej sezoni, tudi kadar je Stefan Eberharter delal napake, je bil hiter, toda ta napaka je bila zelo huda. Preveč. In Stefan Eberharter je šele drugi. Kjetil-Andre Aamodt vodi. Razlika je 10 stotink sekunde. Naj vas ne moti, no, niti mislim, da bi morali odkišati čas, ker je res moteče. Mislim, da tudi ni prav odkiša, da se je pripeljal do cilja. Jah, pač na najhitrejši način je skušal. Je cilj, cilj tu, ključna, recimo temu, kronska napaka, ampak kronska morda za Kjetil-Andre Aamotta. Stefan Eberharter je še drugič na olimpijskih igrah. Ta proga morda skoraj preveč zaprta. Schifferer Andreas je pa vedno uganka. No, zdaj pa bomo videli Lasseja Kjusa. V super vele slalomih na olimpijskih igrah še nima medalje. Vidimo, kako težka proga je, glede na to, da ima tudi resnično največji mojstri tako velike težave. Seveda, če se želi progo presmučati v takšnem tempu, kot jo danes, dan današnji smučajo tekmovalci. Lasse Kjus, majhen zaostanek za rojakom Aamottom. Tomaž, že si omenil, Lasse Kjus se je na olimpijski igri pripravljal v Las Vegasu, vendar pa ne v igralnici, pač pa z igranjem golfa. To ga je sprostilo, na teh zimskih igrah je spet odličen drugi na smuk. Dobro, v kombinaciji mu ni šlo tako dobro, predvsem zaradi nekoliko slabšega slaloma, to da v super vele slalomu kaže vedno znova računati z njim in Lasse Kjus je hitrejši od Kjetil-Andre Aamotta pri merjenju mestnega časa. In mislim, da on bo znal, če kdo bi on znal to zadnji prehod dobro odličati. Sedaj ta tukaj, da ga ne odnese prenisko, visoko. Lepo z občutkom in 300 sekunde prednosti pred Aamottom. In težave. In tudi Kjus je šel. Kakšen super veleslalom. Celo nad vele mojster Lasse Kjus se je predčasno poslovil. Tako kot Nyberg in Cuche. Neverjetno. Mislim, da seveda tudi štartna številka, ki jo je imel Aamodt, štartna številka 3, je bila v tem delu veliko bolj ugodna. In seveda je ugodnejša z trenutka v trenutek. In mislim, da je Aamodt blizu medalji. In to zlati. No ja, bomo videli. To bi vsekakor bilo presenečenje. Mislim, da zelo težko ga bo kdo premagal. Fritz Štrobl je potem... Najprej pa ne. Ja, že to je, kar Andreas Schifferer, se pravi čujem. Številko 11, jasno. Zadnji Avstrijec. Dolgoletni prijatelj Hermana Majerja, ki ima zvezo z Norveško, kajti njegovo dekle je Norvežanka, dela za norveški radio in piše kriminalke v prostem času. Ja, začel ni slabo. Ne, ne. Lepo. Izjemno motiviran. Sam se je motiviral meneč, da mu ta proga zelo ustreza. In v zgornjem delu je bil Andreas Schifferer hitrejši od Kjetil-Andre Aamotta. On bi lahko tudi ta srednji del, prav gotovo ima znanje in moč, da bi tudi ta srednji del dobro smučal. V Naganu je povsem razložal, ko je bil 19. na super veleslalomu, 7. na smuku. Že na treningu smuka je bil zelo dober, nakazal, da je pravočasno prišel v formo. Andreas Schifferer še 12 sekunde pred Aamottom. Zdaj v tem delu prav gotovo nizko sedaj, že v teh vratcih. Tukaj bo se posebej ga odneslo čisto navzdol, tukaj je bila kazen, ker je bil nizek že dvoje vratic više, sedaj mora zdvigniti linijo. Vendar še ima prednost. Schifferer, ki še nima olimpijske medalje, tu zdaj težave zanj. Toda dobro se je ujel. Koliko je izgubil tu? Ja, to bo tesno. Mislim pa, da bo zelo težko prevzel vodstvo. Bo pa seveda tesno. Tudi ta zavoj s precejšnjim trebuhom. Tudi tu malo zamuja, malo težav z ravnotežjem. Andreas Schifferer proti Kjetil-Andre Aamottu. To bo tesna odločitev in Aamodt še vedno vodi. Schifferer ima zdaj bron. Eberharter je še vedno drugi. Razlika med prvim in drugim. 10 sekunde med prvim in tretjim. 25 sekund. Avstrijci danes ne bodo zmagali, to je že jasno. Na vseh težavah, ki so jih, če bi se tudi nekakšnim tekmovalcem, ki si